Še sreča, da pleskarja Branko Goričan in Vili Kramberger ne delata samo za denar. Najeli so ju, da bi prepleskala le najhujše. Ako sta videla, v kakšnih razmerah otroci s posebnimi potrebami preživljajo šolske ure, sta se odločila, da bosta prepleskala vse učilnice in hodnike. Mi smo nazadnje barvali to šolo, mislim, da ne vem, če ni kakih 10 let od tega, in stanje je bilo zdaj zelo slabo. Ne. Zdaj se pa res zgodilo, da so vse učilnice na novo popleskane in stopnišče in da bodo vesele. Spet pa se bojim, da se neko nazaj, da se bo ta šola zalekla, da ne bo začela se hitro graditi. V šoli ni dvigal, tako da naše šole ne obiskujejo več učenci, ki so na vozičkih, stranišča, previjalnice, garderobe, vse to je problem na naši šoli. 16 spodnjepodravskih županov se sicer strinja, da je nova šola potrebna. Tokrat imajo izdano že tudi gradbeno dovoljenje in obljubljen 1,5 milijona evrov z ministrstva za šolstvo. Sklep prejšnje vlade imamo, nova vlada bo verjetno delala rebalans proračuna, ali bo ta investicija še vedno na prioritetni listi države, vam težko povem. Za gradnjo nove šole in dijaškega doma bi po noveliranem investicijskem programu potrebovali 4,5 milijona evrov. Po mnenju nekaterih bi se investicijo dalo oklestiti. V takšnem obsegu, kot to zahtevajo normativi, nekakor pa ne nič tistega, kar bi si nekdo zamislil za urejanje česarkoli drugega, od kar je bilo tudi govora v medijih. Bojazen, da bo zdaj, ko je šola vsaj nekoliko polepšana, zaradi finančnih in drugih razlogov, na pravo rešitev za otroke s posebnimi potrebami spet treba čakati več let, tako ni povsem odveč.